In mogoče vam povem še tako malo za bonus, nisem tega danes nameraval, ampak ste me ravno spomnili. Mogoče še tako kot ena taka dodatna zadeva, še ena tehnika, ki se imenuje sidranje, ki vam pomaga pri temu, da je vaša cena lažje sprejemljiva za stranko. Torej sidranje, napišite si sidranje, tehnika sidranje. In to recimo, Snežana, to boš lahko super uporabila. To mislim tako res, v takšnih branžah kot je naša, ne, je to uf, mega tehnika. Sidranje pomeni, da stranka ima v glavi, ko se vi pogovarjate z njo, nek cenovni rang, ponavadi. Ali pa včasih nima niti ideje, koliko naj bi stalo tisto, kar ji ponujate. Torej včasih v nekaterih branžah, v nekaterih izdelkih, ne, že približno vejo, koliko bi moglo to stati. So pa branže, recimo kot neka svetovanja, coaching in tako naprej, ker stranki se dejansko ne sanja, koliko ne bi to stalo. Ne? In tehnika sidranje, vam pomaga, da boste dejansko pri vaši ceni, da se bo stranki zdela vaša cena po ceni, po domače povedano. Okay? Zdaj, to ne deluje povsod in vedno, ne? Torej, če imate vi neke standardizirane produkte, ki točno stranke vedo koliko stanjo, ne? Tam žal to zadeva ne deluje. Ne? Torej, to bolj deluje pri tam, ker imate neke projekte, ker imate neke bolj kompleksne stvari, ki jih ponujate stranki, ki se jih ne da točno primerjati z nekimi že zdefiniranimi produkti, ne, ki jih dobiš na Amazonu, ne, ali pa na vsaki je trgovini, ali pa, tako, ali pa vsaki navadni trgovini. Torej, kaj pri sidranju narediš? Pri sidranju stranki najprej sidraš visoko ceno, visoka cena, sidranje, torej to, da jo sidraš, pomeni, da omeniš to visoko ceno. Vam bom dal kar moj primer. Recimo, pri internet storitvah smo naredili takole. Smo rekli, kadar smo prišli do cene v ponudbi in smo stranki kazali z eno roko seveda gorne na ponudbi, ne, in kazali, ko smo prišli do cene, stranka še ni videla cene, smo mi rekli, gledajte, za te projekte, koliko se mi zaračunamo? Za večja podjetja, kot so na primer Iskra, Autoelektrika, smo našteli nekaj naših velikih strank, so ti projekti okrog 20 do 40 tisoč evrov. 20 do 40 tisoč evrov. To so ti projekti običajno za te naše večje stranke. Ampak, za podjetja, kot je pa vaše, pa recimo, da sem bil pri nekemu, ne vem, srednje velikemu podjetju, ne vem, recimo nekdo je imel 80 zaposlenih, ne? Za podjetja, kot je pa vaše, kjer ne bo tako velik projekt in bla, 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 so pa ti projekti običajno od 10 do 13 tisoč evrov. Zdaj, kaj sem jaz dosegel? Jaz sem dosegel, da je stranka to ceno, ki sem jo potem dal, jo je primerjala s tem. Ok. Glejte, kaj bi se zgodilo, če bi jaz tej stranki rekel, glejte, naša konkurenca, vse veste, tukaj je dosti konkurence, vsak že zna izdelovati spletne strani in dosti teh firm, ne, teh majhnih firm in tako naprej, dela spletne projekte tudi za 500 evrov, za 1000 evrov, ne? Kaj bi ste naredil? Medvedje uslugo bi si naredil, ne? Ker bi dejansko sidral nižjo ceno in potem bi bila moja cena šok. Ok? Ne bi nikoli stranka nobena vzela. Razumete? Torej, vi morate pri stranki najprej navrčiti neko visoko ceno za neke podobne zadeve, ki jo, ne vem, dela jih konkurenca ali kjerkoli, ne vem, pač neko tuje podjetje to dela za toliko in toliko denarja, da stranka dobi občutek, to je pa ful denarja, ne? In potem vi prijete ven z nižjo ceno, ki je realna za vas. Okay? To je sidranje. Okay? Vedno ga uporabite. Vedno. Kjerkoli prodajete. Razen, če imate res tiste standardizirane produkte, ki točno vejo na cent,
koliko stanejo stranke. Ne? Potem nima, mislim, tukaj ne morete potem nič to uporabljati. Ne? Ampak kakorkoli imate nek bolj kompleksen produkt, storitev, ki ni ravno, da greš na internet pa pouglaš, ne, pa primerjaš ne, z nekom drugim, ne? Dejte to uporabiti. Ne? Sidranje. Izredno, izredno močna in pomembna tehnika, ki vam bo ogromno, ogromno prinesla koristi. Okay? Še mogoče samo en primerček, ne, te tehnike, potem po vprašanje. Še en tak primer, recimo, ne vem, kaj greste kupovati obleko. Recimo moški ali pa ženske, kaj greste kupovati obleke. Če vam prodajalec dokazano, to je čisto testirati to tehniko, dejansko učinek, ne? In so ugotovili, da če prodajnik v trgovini z oblekami gre najprej z vami do unih višje cenovnih oblek, pa potem šele pokaže tiste, ki vi iščete, da je, ne vem koliko, ne bom se zdaj zmišljival procent, ampak bistveno večji procent nakupov, kot če gre najprej k poceni oblekam, potem pa šele k tistim, ki so za vas primerne. To je čisto sidranje, ne? Najprej vedno moraš visoko ceno, visok znesek dati. Ok? Torej, vedno navršite najprej visok znesek. Okay? Takšni projekti običajno v tujini stanejo toliko in toliko. Ampak mi delamo tukaj v Sloveniji, bla, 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 ne? Ali pa naša konkurenca se zaračunava tudi do toliko in toliko denarja, ne? Za takšne stvari. Mi pa toliko, ne? Ali pa ne vem, večji projekti v tem smislu, ne? Recimo, ne, imate vodenje projektov, ne? Večji projekti, ne, ki smo jih delali, stanejo tudi do toliko in toliko denarja, no vi pa, ko smo zdaj malo opredelili to zadevo, ne, vi bi popasali v ta rang. Okay? Torej, vedno začnete od visoko, pa potem znižate.